ist es nicht mehr. Sehr, sehr schön. Ja. Da bomo najprej kar ustoje, da ne bomo sam sedeli. Lep pozdrav, dober večer. Me veseli, da ste se zbrali v tako velikem številu, kar si nazadnje naš gost in tale knjiga tudi zaslužita. Moje ime je Domen Jarc, sem novir na športni televiziji Šport TV. Tamle čez, mislim, da sem se prav orientiral, je pa moj drugi, včasih tretji dom, atletski stadion, kjer delujem kot trener, pa da ne bom jaz preveč v sebi. Gremo kar k Dušanu, ne. Rekreativni tek je bil pred 30 in več leti, ko je Dušan začel pisati tekaško zgodbo, nekaj nenavadnega, nevsakdanega. Pa še tisti, ki je tekel, si je najverjetne človek, ki ga je videl, mislil, no, kam je pa tega spet žena poslala v trgovino ali pa glej ga, kako se mu mudil gostilno. Je bilo kaj podobnega? Ja, takrat, ko sem jaz začel so dejansko mi bolj po stran gledal, se rekel, taj malo preflihne, no ne. Jaz še zdaj pravim, da sem siguren nor, ampak v pozitivnem smislu nisem pa glih nor za na študenca, pa za obegne, ampak če me pa kdo pozdravlja, vprašamo, pa tudi ne zamerim. Sam takle, odzad se vam vrti film, ki ga kjer ne morate videti. To je prvi tek Atene Šparta z leta 83. Zelo od začetka je zgodovina, tako da na avtovidel posebej pa dirka začne, gledajte, tukaj je bila rojena ultramaratonska zveza Janez Kuros, tukaj sem se jaz v bistvu prvič res orang pojavil v svetu. V glavnem je majhna slabša slika, ki je 30 let star, ampak zanimiv je za pogledati, ko se gledajte ga. No, da skočimo nazaj tistih 30 let nazaj. Tek je bil nekaj nevsakdanjega in da bi človek tekel kar tako iz užitka, je bilo nenavadnega. Če smo imeli na eni strani rekreativni tek, na drugi športni ekstremizem, nekaj, kar so ljudje težko razumeli, da bi nekdo mučil sam sebe, ne? Da bi nekdo testiral meje svojega telesa, zakaj pa, zakaj bi se res matral. Potem pa se je začela pisati zgodba današnjega sogovornika, našega gosta Dušana Mravleta. Nenavadna zgodba, zgodba, zaradi katere pa me ne držite za jezik, je najverjetneje danes na treh naših najbolj znanih polmaratonih maratonih spomladi na Krasu, Kraški polmaraton, nekaj mesecev kasneje na to v Radencih maraton treh src in na koncu za zaključek tekaške sezone Ljubljanski maraton, katerega se udeleži toliko in toliko tekačev. Tisoče in tisoče, mene zadnjih je bilo letos preko 20 tisoč. Ampak takrat Dušan ni bil tekač pred več kot 30 leti. Bil je posebnež, bil je entuzijast in najverjetne bi se našlo še kar nekaj prispodob, ki so ti jih dali, ne? Ja, ena med njimi pa je bila zagotovo tudi norec. Najverjetne imam prav. Norec, ki teče in zato, ker sem vzel roke tolo knjigo, jaz prvič pred dobrim mesecem, ker sem jo dubil na eni tiskovni konferenci in sem prebral naslov Tek moja norost, se mi je zdel, da je bil to naslov, ki je dobesedno čakal na Dušana, da ga je spesno skupi in dal svoj tekaški zgodbi, svoj drugi knjigi ta naslov. Dušan Mravle, Tek moja norost. Zdaj pa še en aplavz za našega gosta. Dušan, povejte, ta knjiga je nekako zaokrožila vašo tekaško tekmovalno zgodbo. Ja, moram povedati, najprej moram povedati, da je ta knjiga napisana dejansko na podlagi dolgoletnih izkušenj. Nobena stvar v knjigi ni izlagana. Predvsem pa je popolnoma drugačna od knjig, ki ste jih prebrali od Dena Karnazasa, od Scotta Jureka, od kakšnega druga. Knjiga vam naponuje nobenega recepta, odgovori pa na vsa vprašanja. Tako za tekače, kot za netekače. V glavnem knjiga vam pove, da ni nemogočih poti, da vsak cilj, ne samo v športu, ampak tudi v življenju ga lahko dosežete, samo če se nam ga pravilno pripravite. In če to knjigo preberete v celoti, dobite eno sliko, da v življenju lahko dosežemo vse, samo moramo pa poslušati svojo notranjost in se odzivati na vse impulze, ki jih ta notranjost daje.
ste jo kdaj pisali s cvokom v grlu, morda tudi s kakšno solzo, ko so na dan privreli kakšni stari spomini, spomini, ki so se morda v določenem trenutku zdeli pozabljeni? Ma ne, nisem od cmoka, v bistvu sem se velikrat nasmejal. Knjiga je nastajala spontano, moram reči, že jaz sem zelo zgodan jutranji tip, vstajam že ob 4 zjutraj, pa včasih že prej, grem zgodaj lafat. In poglavje iz knjige so nastajale, vsak dan na treningu sem se vzel en odlomek iz knjige, ki sem pretekel dan po tuš in kuj svinčnik v roke, ker če piskal na računalniku, danes še ne bila knjiga napisana, ne? Ampak sem rokopise delal. In ki mi je zmanjkal teksta, sem nehal in drug dan zjutraj sem prebral, do kam sem prišel in naslednji dan spet tako in to je prav približeno let. Tako da je v knjih dejansko, mislim, da sem zajel dejansko vse žalostne in vesele zgodbe, vse vtise, ki sem jih, vse naumnosti, ki sem jih počel, vse napake, ki sem jih delal. In za nekoga, ki se začne ukvarjati z maratonom, mogoče ta knjiga prekrajša saj 5, 6, 7 let nekih iskanj v teku, v prehranjevanju, v treningih in podobnih zadevah. Skozi celotno zgodbo ne bova šla, ker bo navredne predolga, ampak vseeno, kako je začel Dušan Mravlje teči? Vemo od tiste zgodbe, ko ste obremenjeni ali pa stal na ramenih odšli v vojsko in se ne vede zaljubili v tek. Ja, jaz sem doštudiral, s 23. letem sem diplomiral na faksu za strojništvo in takrat v študijskih letih je bil moj edin tek od fakultete pa do zvezde, to je bila pivnica, ki je bila 500 metrov stran. Vse drugo je bilo že breme. No in potem sem se pa v vojsk nekako, bom rekel po domače, to je bila še stara juga, sforsiral, da sem prišel v šport na četok, smo trenirali za Dražgo še, takrat je bil v Dražgo vsak včasih patrulni tek in takrat so iz teh slovenskih kasarn pobrali predvsem tiste, ki smo znali smučati. Dan smo začeli 2 meseca trenirati za tiste tek patrul, to je bil neke vrste biatlon. Smučal se je tek ali pa nekaj strelano. In jaz sem mu to srečal, da je bilo tega konc, so rekli tist pa strojni inženir, ti boš pa vstopil na poklop in boš vodil žičenco oziroma vlečenco. In jaz takrat sem imel najbolj dopustil življenje, moram reči. 4 mesece sem smučil, tekel, hodil na viševnik in tako dalje in tako dalje. In ko sem prišel danes, spok nisem vedel, žena me je kako pa zdaj s tabo, za kaj greš pa to, kaj teč. In enostavno sem v nekem trenutku ugotovil, da mi je v vojsk tek prišel pod kožo. Tekl sem čist sam zase, v bistvu nisem v nobenih tekmovalnih ambicij. Dokler mi ni en kolega, takrat sem bil v službi v Donetu, rekel ti, a greš tek trojk teč, rekel, pa jaz pa še eden, pa ti, sem rekel, ajde pa gremo. No in to je bil v bistvu moj prvi tek, čeprav to ni bil moj solo tek, ampak en je na Urhu sem zgubil, drug na Orlah, tako da sem prišel sam do Ljubljane, v bistvu spoksem. V glavnem rezultate uradenega nismo imeli, no. Ampak, potem sem pa šel sam čez cesto, včasih je bil cilj pred Figovcem in tam sem pa gorenjske kaveljce najdel, tam že fajn odžejane, potem smo se pa skup odžejali, pa jaz rekel, ti čez 3 tedne pa 100 km tek v Bilu, a gre zraven, sem rekel, grem, no. In moj prvi tek v življenju je bil 100 km v Bila. Noben mali maraton, noben maraton, jaz sem po prvih 100 km, mislim, da sem čez en leto pošel prvi maraton v glavu. Navam kol pozabil, bil je bil, to je najstarejši tek na 100 km. Med 3500 tekači sem bil 245, mislim, da se nisem se zmotil. In v teku sem prvo stotko, takrat 9.40. Še danes sem ponosen na to, ampak še danes ne vem, kako sem prišel do cilja, ampak prišel pa sem. Težko z vlaka je bil tak razvest, ne? Ja, to je bilo, vem, da smo stanovali tam v en privat zgradbi, tam v tretjem štuku, ko smo šli ležati zjutraj vsi ritensko, poštenja do nobe ni mogo, poročnik ritensko. V glavnem vem, da smo se zbudili pol v Benetkah, v enem odklopljenem vagonu, ker sploh nisem ben mogo ustati, da pogledal, zakaj vlak ne gre naprej. Potem so se tekme in izzivi nadaljevali, malo pa so te na to prepričali, da se udeležiš nekega prijateljskega teka iz Portoroža v Ulcin in nazaj dolgem 2000 km, kjer ste najprej preizkušali to z morsko hrano, kjer si kmalo ugotovil, da ne gre, da se ti lej na pivo, solato in klobase.
Ja, ne, to je bilo, da mehem bolj razločen povedal. Takrat sem jaz začel lopati, ni bilo o prehrani, o treningih, nač, jaz sem bil pionir, dejansko. Jaz edina knjiga, ki je bila taka, da sem vedel, da je bil, je bilo, mislim, da je od dr. Hasa, Zmaga skozi želodec, nekaj taga bi naslo. To je bil en doktor, ki je skrbil za prehrano navratilove. V glavnem, tam je bilo hidratna prehrana, voda in tako dalje, drugače pa nič. In to se pravi, jaz sem mogel dejansko iskati neke poti, kako se prehranjevati, vprašati nisem mogel nobenega. In potem sem spoznal dr. Briganta, jaz sem hotel čez Jugoslavijo laupat, in je pa rekel, jaz grem pa do Ulcina. In on je bil tak kemik, kemijski tehnik. In on je rekel, da je morska voda najboljša za tek, da je približna sestavina taka kot kri, ruski najboljša hrana in jaz bek, kakor sem se bil, sem začel to jest pa pit. No, ampak pot smo šli do Ulcina lav, pa tam pune treh dneh sem rekel, lej, stari moj, dost vam jaz tega, jaz zelo tam enega brancina, pa liter vina popil ti pa tisto morsko vodo, daj, in takrat jo nisem več probal. No, glavno, to je dvojen poizkus polnokrvnosti, starejši so tega vrtovan spoven, to so bile knjige, ki so bile pred 30 letom, polnokrvnost ena, polnokrvnost dve, polnokrvnost tri. Vse so bile iste, samo ena se je začela od odzad pisa, druga sred, ena pa od začetka. Kmalo je nastopilo leto 83 in za nekatere tudi zate morda najtežja preizkušnja, dolga 245 km, Spartatlon, kjer ste prvič nastopili sami povabljeni ultramaratonci, najboljši na svetu. Kako si ti gledal na to povabilo, na to tekmo, ki te je čakala? Ja ne, jaz sem bil takrat v takmu zanosu, kaj bom rekel, jaz sem v treh letih v bistvu ratu že špica na 100 km, jaz sem v treh letih že imel rekord jugoslovansk na 100 km, Zagreb časma sem zmagal in ki sem to povabil, sem vedel, da je Angleži vabijo v bistvu iz vsake države najboljšega ultraša in to je ta tek, ki se za vam vrti, oziroma se bo zanim, ki je tole, to je še začetek. Na vglavnem, tam smo dejansko prišli tekači iz vseh koncev, majki, to so bili svetovni rekordjari, še starejši, ampak povabil je bil blazen izziv. In meni je bilo najbolj zanimivo to, dejansko niso vedeli, v kolikmu času se ta Šparta da prelaupa, 245 km. Let prej so trije Angleži to probali in so prelaupali v 36 urah. In zato so tudi rekli, da je Šparta, limit je 36 ur. Limit so imeli, po 36 urah moč skozi prideti, koliko se pa da hitre prelaupati, pa sem benmo nisem nal. In jaz se dobro spomnim, smo z avtobusem se vozili po proh, smo jo šli gledati, je po avtobusu zakrožil listek in smo pisali, koliko času bo kdo prelaupil. In jaz sem napisal najnižji čas, jaz sem napisal 25 ur. No in odteku sem bil v 24 urah pa 44 minutah, v glavnem sem zadel čist. No da narečemo, da je kurs pretekel v 92 urah, jaz v 24 urah. To so bili rezultati, ki jih, če gledate, Šparte zdaj po 30 letih, vsake 3 leta kdo odteče po 24 ur, a pa 23 ur zmagovalc. Mi smo to tekali že pred 30 letem. Predvsem moram povedati, brez kemije, brez ur, brez nekih gelov, nič nismo imeli. Tam na tistih štantah, ki so bili neki izotonični napitki, mislim, da so bili, jaz takrat tega še nisem poznal, Coca-Cola, voda, pa smo šli brez ure. Enostavno smo že takrat znali teči tako, da smo poslušali svoje telo, kar je zelo pomemben. Kaj danes, ko greš na štart enega maratona, ti ne slišiš več pištole, ki eno streljali, ampak si že samo tist pi, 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 vsak ima, en ima, cele kompjutorje imajo, nek imajo vse. V glavnem, tek je postal že nekaj vrste zasvojeno za to športno industrijo. Noben ne zna več teči na ta način, da posluša svoje telo in se na to odziva. In dejansko, jaz tam imam rezultate, prvi, drugi, treti, Spartatlon, takrat smo tekli 24 ur, 23 ur Šparto, brez vse te kemije, danes redki pa odlaufajo z vso znanostjo. Zato poudarjam tudi v knjigi, edina stvar, ki je potrebna za najdaljše teke, če je še tako dolg tek, je izotoničen napitek pa voda.
vse ostalo je balast, od hrane do vsega. Jaz lahko zdržim 30 ur brez hrane, samo na vodi in začon toničnih napitkih. Večina tekačev, sploh na teh tekih, ki sem jih tekel preko kontinentalnih, ko so se zjutraj jedel pa jedel, to so imeli same želodčne težave. In če se enkrat navadaš na prazen želodec, lavo pa teč in imaš dost v sebi teh mineralov, to je bistvo, to se pravi natrija, magnezija, klora, pa vodo, je to popolnoma zadost, da če imaš organizem prilagojen za ultrateke, to zavrano, da imaš maščobno presnovo dobro in ne smeš imeti nobenih težav. Ker vsa ta, vse te geli, pa vsa ta svinarija, ki jo jemo, oziroma jeste, je v bistvu samo obremenjenje želodca. Če greva zdaj nazaj do Spartatlona, zakaj je ta tekma krem dela krem ultramaratoncev, kot na primer Monaco za Formula 1, Wimbledon za tenisače ali Tour de France za kolesarje? Zakaj? Šparta ima nekaj svojega v sebi. Že prva tista njena zgodovinska povest je zanimiva, ne, kako je Filipides tekel iz Aten v Šparto, prosil Špartance za pomoč, ker so jih Perzici napadali, ne, toliko njih natančno pišem. Špartanci niso bili toliko blesovi in niso prišli. Ne. In ta tekma je nastala po legendi in so v bistvu simulirali najkrajšo pot iz Aten v Šparto, tako da gre čez prelaz Sangas na 1000 metrih, tako da je zadeva zelo zahtevna. Zadeva se je prijela in je absolutno ni tekača, ki nekaj pomeni na svetu, ki Šparta ni vtekel enkrat, dvakrat, trikrat, a pa večkrat. Recimo Dolina smrti, Death Valley, Badwater, ki je tretirana kot najtežja tekaška, podarjam, tekaška preizkušnja na svetu, razen mogoče mene, Krublikova, pa še ne pa Skota Jureka, od teh res dobrih tekačev noben še ni tega laufal. To je v bistvu prva domena Američanov, da pač rečejo, da je tam res najbolj, je nora tista tekma, ampak nima veze z Šparto, ker Šparto ima v sebi nek naboj in v Šparto pridejo vsi tekači iz celega sveta dejansko in če Šparto en prelav pa reče, da sem pa ultra tekač in jaz miram to pravim, kdor Šparto ni odlaufal, ne reče, da je ultra tekač. Ultramaratonec ne bi zmagovali že sam po sebi, če pride v cilj preizkušnje, pa vendar na Spartatlonu se vas je nekako prijeli to nehvaležno drugo mesto. Te bi zaradi tega kaj razočarani, kaj grenkega priokusa, tako blizu zmage, pa vendar nikoli prvi. Ma ne, jaz sem imel nesrečo. Jaz sem imel takrat Kurosa, dvakrat me Kuros pajsnil. Takrat sem pa najbolj oddal, po 23-44 me pa 5 meki, Angleš. Ampak sem bil razočaran. Ampak to je bilo 85, ampak 86 sva se pa srečala na Sydney Melbourne, sem pa jaz zmagal z 12 ur naskoka, on je bil pa tretji in je bila tista zmaga veliko bolj sladka, ker Sydney Melbourne bil pa tek, ki je bil dejansko v Avstraliji poleg tenisa, Formula 1, najbolj popularna stvar in mislim, da nobenega teka v življenju sem tekel na takem nivoju, mislim, s tako medijsko podporo, ki je bil to. Nažalost je bil od leta 83 pa do leta 90, poga pa ni več bilo. Potem pa je, kar tukaj nadaljuje Sydney Melbourne, to je preizkušnja, kjer tekmovalci med tema velemestoma 1056 km med njima pretečejo v najkrajšem možnem času, spanec si odrejo sami, ne? Kako se sploh pripraviti na tako preizkušnjo? Ma ne mora se to pripraviti, to moraš jeti pa laupati. To je enostavno ne gre. To je, ne vem, jaz se spomnim pokojnega Robiča, on je rekel, ki je za ram trenil, to je isto kar ram, ne. Tam imajo s kolesom, Across America, kdo prej pride, tle pa peš, ne. On je rekel, jaz sem po noči rekel, to se ne da, enostavno se to ne da ne trenirati. Moraš jeti eno noč, brez spana, no ni problema, drugo noč, tudi če ni problema, govorim v takom spanu, po tretjo noč te pa začne zvijati, ne, in to je težava. Nekateri imaš tekače, ki imajo span surejen tako, da grem kot ležat, ko jih zaspi, ne, to imaš kakšen, da samo vsede se že spi, jaz pa enostavno tega nisem mogel, jaz sem pa imel težave, sem si pomagal s tabletem za spanje, nič ni pomagal, pa sem pa vem, da četrto noč, sem pa rekel moje ekipi, sem rekel, fajn, da se pa tam ne dotizgali motela, zavite,
Ko pa rekel, pa jaz sem rekel, da mene pregma, puste tam večerjo, pa dve butilke sladga vina. Sem popil, sem zaspal kangel za 6 ur. Sem zjutraj vstal, zvečer sem pa že vodil. Čeprav sem vstal, sem bil tam 7 in sem se spomnim, sem 100 od laufu tist dan pod 10 urami. To je za tako tekmo, kada bi šprintil, kad tam se vlečeš 7-8 km na uro, po 3-4 dneh, to mnogo komu izziguješ, to si tam med biti in ne biti skos. No. V glavnem, jaz sem se na tak način pa rešil, ker vedel sem, da enostavno med glavo in nogami je debel kabel in če tega kabla ni, če glava ne deluje pravilno, bo rekla glava, noge ne bojo delali. Če pa glava je spočita, pa lahko še tako boli, bo rekla, bojo noge delali. To je vsa umetnost. Vsa umetnost teka na dolge proge v glavi. Ne. Enostavno, preden greš na štart, kjelekoli dirke za njega, za nekoga že 10 km ultramaraton, ampak preden greš na štart dirke, ne smeš imeti v glavi niti ene dileme, da boš prišel do cilja. Ker če imaš samo eno dilemo, cilja na vašem koli vidu. To se pravi, jaz pravim, se v knjih napišem, naslov je po glavi, če ne vidiš cilja, se ne podaj na pot. Ne. Zdaj, kako to doseš s treningom? Tekači, ki so psihološko labilni, potrebujejo bistveno več treninga, kot tisti, ki so močni v glavi. Ne. Vsa psihološka trdnost je na treningu. Nekdo, ki je močen v glavi, rabi bistveno manj treninga, da sam se je toliko zelo da reče, bom pretekel to tekmo Šparta, jaz nisem nikoli treniral več kot 25 km na dan, izjemoma včas mehen več. Ampak to je bilo zame doza. Imaš pa tekače, ki trenirajo po 50 km, pa tudi tak, ki bistveno manj. Ampak samo zavisi od tega, koliko je en psihično močen. Ne. Pokojni Robič je bil tipičen primer kolesarja, ki je bil psihično zelo labilen. Mira se večkrat govora. On je po 6-7 ur na dan na koles zdu, zato da je sam sebi zaupal, da je rekel, jaz sem pripravljen za rano. Ne. In jaz sem zdaj rekel, če bi še enkrat manj treniral, bi verjetno veliko bolj vozil, kot pa tako čez 6 ur, ker če se vsak dan na treningu uničuješ, to si gore ni dobro. Ti moraš trenirati tako, da je konc treninga, da ti normalno v življenju še funkcioniraš in to je samo umetnost. Če ostanemo na tej poti med Sydneyjem in Melbourneom, sam veljaš za tekača, ki med teki ni rad jedel kakšna juhca, ponavadi le, ne? In ko si prišel na to tekmo v Avstralijo, si prišel pred preizkušno jest, moram vmes, zaradi česar so se pojavile tudi težave, ki si jih kasneje rešil s hruškami, anekdota ja. O tem. Ja. Ja ne, to je zdaj tako, zdaj če greš 4, zdaj jaz sem govoril o teki, ki so na Šparta, 24 turni teki, pa taki, ki mogoče mega ne trebajo. Takrat absolutno ne jem. Če greš pa teč Sydney Melbourne, tam pa moraš jesti, tam je pa pač, tam je pa tekma, ki traja 6 dni, 6-7 dni. In zdaj, ko organizem navada, da začneš jesti zelo težko, no. Postopoma moraš dodajati in pol, jaz sem imel blazne težave, ves na 5 sem bil enostavno, nič ni šlo z mene ven in imel sem srečo, da je tist let Kuros se tik pred dirko poškodil, imela so bila pa zelo dobra kolega, čeprav so bila konkurenta. In on je prišel na tam, ne vem, po enem dnev na progo, do mene prav Dušan Kopp, pa jaz tamo sem rekel, ben ti stomak, rekel, počakaj, rekel, ti mi jaz koji rešitev prinesel. Pa prinese eno gajbico hruške, rekel, zdaj pa ti tele hruške pojej, pa fajn čez popi, no in jaz sem čist res naredil, no po en časa sem bil kot kar je ptus, pa se pa enkrat odprl, pa sem bil pa rešen. Ja, Dušan je tudi s takimi težavami tekel proti cilju, proti Melbourneu, videl si ga že 50 km prej, ne? 100 km, ja. Ja, to je katastrofa, jaz nisem spoh vedel, na kjerbo kilometru na svojo, ki sem jaz gledal tablo, Melbourne, sem rekel, jo, žena, še ene tele 2-3 km, pa smo v cilju. Pa bo vprašan, koliko je pa še do cilja, so bo rekli 50 km do središča mesta. Jaz sem se dol usedil, sem rekel, jaz ne gledam kamer. A smo rekli, Sydney Melbourne, neč, ne, a meni ni govoril kaj več. Res, takrat sem me pa čisto in sem rabil eno uro, da sem me pripravil, ampak se sem v fore 60 km, ne, tako da ni bilo pena prvega, ampak enostavno,
ker reče, zdaj sem pa že v Melbourneu, zdaj pa tisti shopping center, ki je bil cilj, je bil pa čist na drugem koncu mesta. No in pa sem se čez tisti Melbourne prebil, vem, da bi mogel prijeti do 11 v cilj, ker do 11 so lahko ognjemet za zmagovalca imel. Ampak ta tek se snemal ne pet, takrat jaz tega nisem vedel, takrat je bilo že tam Channel 1, Channel 2, to je bilo vseh televizij še, pa še so snemale ta tek, sploh pa tist prihod v cilj in lek so v pubi gledali tist po televiziji, kakor so videli, kje se nahajali, so ven iz puba prišli, jaz pa tak, nisem hotel z domorodci v kakšne težave prijeti, sem pa vsak pub šel noter na film. Tako da sem porabil po tistih pubah, kar je ne tri ure. In za modu ogremet tega ja, gleda iz puba, ne? Pa, ko, za šanka. Ko, ne, kaj še ogremet? Ja, dve ure sem za modu ogremet. Je pa fajn, ki sem ga videl, ki je ogremet, sem rekel, nisem več želč, pa sem hušil še nam pil. No, če smo že pri teh zanimivih zaključkih, morda tisti Sardinije, ko si prišel tja, so organizatorji rekli, to pa tok časa boš potreboval do cilja, na koncu si ti v jutrnih urah romal proti cilju, hišnik je še spal ključa od stadiona Nobe, na koncu so ga s policijsko patruljo prišli iskati, da je odklenil stadion, da si ti lahko nastopoval. Ja, to je bila zanimiva zgodba, to je leto 86, takrat sem zmagal Radence, potem sem zmagal Sydney Melbourne in sem šel na Sardinijo, sem rekel, tle vas bom, takrat sem bil dejansko toliko samozavesten, pa takrat bi še kurac po mojemu zmanjal probleme. In pridem kje, in to je bila četrta izvedba tega teka in pač zmagovalci, da takrat prišel zmeram tam v 27 urah, 28 urah v cilj in tako so tudi naredili štart ob 8. Zjutraj so rekli, tako da zmagovalci prijetem ob 12, ljudje od Maše pridejo na štadion, pozdravljajo zmagovalca. In jaz sem pa prišel že v Algaro, se spomnim, to je 20 km pred Ker, v 4 zjutraj sem že tam bil, tam sem videl, v en pub sem zavil, sem jih tam videl, sem šel na pil. In pa bom paničen, jaz prijem v predmestje k Sasarija že ob 6 zjutraj, pa zdaj narediti. On hoče na štadion postaviti tist cilj, je bilo pa zaklenen, potem pa policijo, da je šla z Marico hišnika iskrat, da je lahko štadion odprl, da sem jaz prišel na štadion, pa je bilo pa najbolj zanimiv, potem sem jaz s hišnikom tam nekaj popila, potem sem pa tam jaz na njegovom kauču zaspal, pa pa tam ob 11 pridejo raj ena, raj dve, mažuretke, župan, plek, banda, so rekli, kdaj pa ta prvi pride, so rekli, 3 ure že spi. Ampak, če se ne motim, pa Kavčič, da prav čas prišel, pa ja, ja, moj kolega Kavka, ja, jaz sem takrat porabil za 256 km, 23 ur, pa 43 minut, to je blazno hitar, to je daljša tekma k Šparta. Ja, pa je bil pa moj kolega Kavka, ki je pa prišel tret, je pa prišel točen takrat, ki je mažuret, ki je pa vse, pa bo pride k men, sem mu povedal, kako je pa, da me ga ni bil, rekel, Karamajc, a si videl? Jaz sem pa čakal, da pridem takrat, ki je televizija, tle že sem vkoj kadr dober. Z vsem uspehi si rato tudi ozornik, učitelj, mentor. En zanimivejših, ki si ga vzel pod svoje okrilje, je bil Slađan Dragojević. On je iz Istre, dol? Ja, Zbuj. Glavno, kako opisal si ga kot malo premočnega novinarja, ljubitelja cigaret, vina, ki je na koncu ratov zelo, zelo dober ultramaratonec. Ja, to je bilo svaklih v tej zgodbi. Ko jaz pridem iz teka Sydney Melbourne, je bilo ogromno napisanega v Cajtek in tako je se tudi Slobodna Dalmacija pisala v nekem kretenu iz Slovenije, ki je pritekl Sydney Melbourne in on je bil novinar in bere pa prav, pa to nije moguće, to so nešto pogrešili. A ne? In pa pa le ugotovi do ja in je rekel, tega le pa moramo mi dobiti, ki so organizirali Istrijani oziroma te Hrvatije, tek, 4-dnevni tek okolog Istre. In so prišli do mene, je rekel, Slađan, duša ne samo, da te pipnem, da vidim, da si stvarno istini. No, in jaz sem pa prišel tisto Istro Laufat in takrat so postala ajde, prijatelje, on je takrat glik začel teči, bil je res zavaljen, tako kot vsi Istrijani ga je rad truknil, a ne.
no še zdaj ga, se to ga vsi. No, in on je dejansko pol, jaz sem hodil velik v Istro, on Hmen in je postal za tiste čase odličen tekač in je Šparto odlaufo v 27 urah in je bil ne vem kjega leta, mogel tam ne pogledati, celo tret. Tekme so se nabirale, ampak ena tistih, saj po knjigi sodeč, ki si jo najbolj preklel, je bila pa po Tasmaniji. Je to res ta veter, sneg, dež, Ja, Tasmanija, zdaj, kdor gleda tisto regate na Tasmanijo iz Avstralije do Hobarta, točno je, da vsake par letih polovica utonja pa umre skoraj, ker jim vse raztrga. Ne, tista tekma je bila težka zato, ker smo ta zadnji dan, ta zadnja etapa, mislim, da je bilo ta zadnja etapa je bila iz Port Auguste tam do Hobarta, sem najmanj kol pozabil. In takrat je veter pihal, tako da je bil promet zaprt, mi smo ga mogli 100 km pridati ta zadnji dan v cilj. Jaz v življenj še nisem 100 km tog časa laufal. Jaz vem, da sem prišel v cilj tam v mene 8, 9 zvečer, prekrel sem jim vse v slovenščino, angleščino. V glavnem, dejansko, nora stvar. No. Enostavno, sploh pogoji za tek niso bili. Jaz sem pa še velik, jaz imam še bolj širok gard, tist, kjer je mejhen, nekako še v tistem vetru lahko teče. Drugače pa jaz funkcioniram vsak moj remen, ampak dejansko vetra v prsi sem se pa zmerom bal. Ob vseh tekmah, ki jih zasledimo v knjigi, je zanimiva tudi ta v Avstraliji dirka v Kolaku, kjer tekmovalci tečejo 6 dni neprestano, ampak v 400-metrskem krogu v enem parku, kjer si rekel, da si se dobesedno počutil kot v cirkusu. Ljudje so šli zjutraj v službo, so te malo pogledali, te kdo kaj ponudil na to, so se vračali iz službe. Znova, Dušan zdrav, bi kaj popil. Ja. 6 dni, eno in isto. Jaz sem ugotovil, da 24 ur rabaš, da se čisto odklopiš, da se malo ziharen ga mora mehen crkniti, ne. Da se odklopiš in pa se pa kar v živalskem vrtu, ne. Dušan, do you like one cake? Yes, yeah, thank you. One beer? Yes. Tudi dejansko, tam se možgani čisto nič nadira. Ni treba nič misliti. Ni treba misliti, da te kdo povozil. Nič mi treba. Edim, da na 6 ur zamenjaš stran, ker drugač po moje peno nogo je mu čist ukrivljeno že. Ja. In to, ne morate povedati, da jaz v življen nisem na štadionu Ankol trenirat ču. Ankol v življen, jaz sem samo okola kot petka ču laufat v ti štadion, ampak zmeraj sem vedel en dan raben, da sem čist odtrga, pa sem pa bedarije tam gor počel tako v drug. Vse ne može, to pa dejansko. Što se v temu, da skozi ta prvi pa skozi ta zadnji, nekaj nisi vedel, kjer se. A ne, to je začaran krok, ni izhoda. Enkrat spred njemu, enkrat za njemu, kjer se, ne, pa sem pa gledal, koliko to krogo, ne vem, koliko tavžen ti jih narediš, to se, res, tam se čisto tako. To so najbolj nore zadeve. Izkušnje so se takole nabirale in v tebi je rasla ta ljubezen do teka preko Amerike, 4700 metrov dolge trase od zahoda proti vzhodu. Je napad na ta tek sploh prava beseda? Na teh 4700 km? Ne vem, kako bi se šti napad. Imel si cilj. Ja. Grem v to, 2 leti si se pripravljal, preštudiral vsako etapo, na koncu vemo, tega ne moraš reči, grem kje, da bom zmagal, ampak grem kje, da bom prišel do cilja. Ja. Zato naredne napad na to ni prava beseda. Ja, ne. Na Ameriko sem se sistematično pripravil, ki sem jo enkrat ugotovil, da obstaja, sem rekel, to mi je še teč. To, kar si pa rekel, zapomni se, na vsako tekmo, pa ne bo ne vem kakšna, moraš biti pripravljen na zmago, ne pa jaz zmagati. Kolikor greš pa ti na eno tekmo, zato, da boš zmagal, govorimo o absolutni zmagi, da priješ prvi v cilj, si pa pod velikim pritiskom. Enostavno, ko ugotoviš, da imaš mogoče dobre nasprotnike, ki ti lahko premagajo, ti enostavno psiha pade. Jaz sem na vsako dirko v življenju zmeram, da probam zmagati, enkol pa da bom zmagal. In to je bistvo, ker jaz zmeram pravim, tudi tist, ko ta zadnj preteče v cilj, tak je preizkušen zmagovalc in na temu stojim še vedno. Ne. Ampak Ameriko sem se dejansko zadal za eno novo preizkušnjo. Dejansko
predvsem nisem vedel, pa me čakal. V fizičnem smislu sem se maksimalno pripravil, ker so pač organizatorji nas dobesedno pa rekel, malo strašili. V psihičnem smislu tudi, za samo tekmo. Druga zadeva pa je, kva se je pa z mano zgodil, ki je bilo konc tekme, po 64 dneh sem se pa psihično totalno razsul. Enostavno, na tak tekem, ki traja 64 dni brez dneva premora, moraš biti skoncentriran v glavi 24 ur na dan, 64 dni. Dočim fizika, ko je konc etape, noge ulof, noge počivajo. In kva se zgodi, ko prideš dan iz take tekme, si glavo vzame odmor. In jaz enostavno nisem mogel avto voziti več kot 10 km. Jaz sem imena otrok mešal, jaz sem šel po krh pa po mlek, pa sem mogel na listek napisati. Ne? Tako da sem se tam en dan sem šel pred Ljubljan, kar nakrat sem videl, da v en avto, da sem umoril za leto, ko sploh ga nisem videl. Sem zabremzal tako, da je avto zablokiral, pa sem mogel gume delati, jaz sem se sam za cesto usedel, pa ne vem, pa sem se pa čez 12 ur tam pa enemu župniku v župnišče zbudil. Enostavno sem ugotovil, da približen tok časa, kolikor glava mora delati, to se pravi 64 dni, približen tok časa rab potem, da lahko spet normalno funkcionira. Enostavno se ti možgani en del čist izklop, ker mora počiti, ker je bilo tistih 64 dni tok napornih za glavo, da enostavno si vzame odmor. Ne? In ko sem naslednje dva teka šel preko kontinentov, delati sem bil na to pripravljen in sem bil veliko lažji pol to krizo preboril. Ampak na te zadeve nobeno opozarja. Recenzijo knjigo je delal dr. Tušak, psiholog iz fakultete za šport. In mi je rekel, Dušan, to, kar si ti v knjih napisal, to nobena svetovna literatura ne opisuje. Sem rekel, se ne more, kdo pa to moraš probati, je lahko napišeš. Takih nosov sem jaz imal, da pa to znal še en napisati, jih pa sploh ni. Ne? In to so te zadeve. Na takih zadevah je glava ključnega pomena in če glava dela, pa rab tudi enkrat najprej odmora. Dobesedno je bilo najpomembneje, da glava razmišlja iz etapo v etapo, ne pa da že po enem tednu ali treh tednih vidi New York. To je bila, vsaj kar je bilo prebrano v knjigi, največja napaka tvojih konkurentov. Absolutno. To jaz sem si že na začetku zadal, da sestavljam mozaik z 64 kamenčkov. Jaz sem se vsak dan, zjutraj sem se pripravljal za etapo, ki sem jo končal, sem že razmišljal o naslednji. Gol pa, zdaj pa če už ti začel razmišljati v Los Angelesu, da moraš 5000 km prelaufati, ne gre, enostavno glava ne prenese. Če pa ti rečeš, danes pa moram 70 odlaufati, oja, v redu, jutri pa 80, ja, in tako dalje. Nekateri so se pa preveč obremenjali, predvsem pa morate vedeti nekaj. Absolutno, tekači smo egoti, to jaz to moram povedati, ker takrat greš tako delko laufat, okolica zate ne obstaja. Jaz sem v dveh mesecih samo dvakrat dan poklico preko življa. Enostavno brez emocij, ti si moraš biti fokusiran absolutno samo na tist, kar delaš. V tistem trenutku, ko začneš zunanje vplive sprejemati, pa neke emocije sprejemati v domačih, enostavno ne gre. Vsi tekači, ki so imeli stike z domačimi po telefonu, tako ali drugače so prej ali slej padli v blazne krize. In to sem se jaz naučil in jaz že dva meseca prej sem šel v Ameriko, sem že rekel, zdaj to čudeš, jaz samo še za tek delam, tebe pa takole, da te vidim, zdaj še pa tega po dva meseca dam. No, ravno to si mi vzel z besede, to naslednje vprašanje. Ekstremni športniki, tudi vrhunski športniki, morajo biti egoisti, ne morajo biti sami nase, pozorni ne na okolico, ker konec koncu v knjigi si omenil, da ko je Pat Farmer, tvoj velik konkurent, se slišal ženo, da je potarnal, joj, koliko je pa ta Dušan dober, prav na živce mi gre, kaj ga ne morem premagati, je v naslednjih etapah vse sud. Videl se mu je, da mu je dobesedno pada dol. Ja, to so tisti momenti, ki jih enostavno ne moreš. Ja, on se v knjigi opisujem kot veliko P, ali ne?
Se je na zadnji pristov v avstralskem parlamentu, poveste, da je. Ja, ne, v knjigi opisujem, ja, kako lahko nekoga, ki je prepotenten za pametno taktiko, dejansko na, čist na kolina spraviš. In to sem jaz zmožen. Na tej preizkušnji pomočnik šteje največ, ogromno, ne, brez njega ne bi mogel nič. In, dobila sta vidva iz Jeršinom, Frenk, ja. S Frenkom, ja, Jeršina, sta dobila pomočnico Japonko, ker je bil sponsor preditve japonski gigant, pomočnico Mivo. Kako sta jo sprejela vas, kako je bilo takrat to težko? Mila s Frenkom se poznala še iz Domita, tam sem jaz delil in on me je spremljal po celemu svetu. Ne? In midva sva se sam z očmi pogledala, ker morate vedeti, na takmu teku tist, ki spremlja tekača, stokrat več, bom rekel, ima težav, kot pa tekač. Ker tekač mora vteč, on pa mora poskrbeti za vse, za prenočiše, za deopere, da je priprav za naslednji dan, da ne naredi nobene napake, ker če takrat, ki jaz hočem mrzle vode, ni mrzle vode, to je pa težava, a ne? In mi s Frenkom sva, in pač to zgor teče ve, takrat tišeš tlako v jajcu, če ni, moraš dobiti, enostavno, to je to. In mi da nismo hotela benga zraven vzeti, ki sva bila, ben je mogel vred, da dva tisca tako funkcionirata, a ne? On je bil mama, jaz sem mu mama rekel in posledno pa ponudil eno Japonko, ne, sva rekla ne. No, posledno je ima pa še enkrat, posledno je spremljeno rekel, mogoče pa pismo, lej, mogoče nam pa kuhala, pa, no, in sva jo sprejela, ajde. V začetku je bilo zelo težko, pok je pa začela kuhati, pa prd, pa je pa Frank lepo samo vozil, ona nam je pa delala, kaj Japonke so tako ustrežljive, to Japonci, to morate vedeti, če Japonci tist pa teče, to so skozi nekaj tiste nudelne jedli, to so skozi kuhati. Ampak, pok je bila ne, 14 dni znam, je povedala, za kaj je prišla. Da so jo poslali zaradi tega, ker sem mislili, da jaz žrem kakšne zadeve. No. In potem je pa ugotovila, da ni nič, no, potem smo pa funkcionirali maksimalno. In jaz sem pojmel od Japoncev, ki jih je bilo polk, in tudi doktore sem imel vse, kar sem hotel. Ben doktor in druga hotel pogledati samo mene. Jaz sem imel vse od maserija, akupunkturo, kar sem hotel sem imel in je blag. Fantastično, res. Mi smo pa funkcionirali do konca super, no. In nama je ogromno, ogromno pomagalo. Predvsem Frenka je razbremenila še pa še. Ker po takmu teku je tist, ki jo spremlja pol, tudi čisto razsutel ne pa nekaj časa. No, ampak le, če so ti ponudili mrzlo pijačo, ker ne, kot je v knjigi zaznati, če si dubil kakšno mlačno vodo, si znal tudi Frenka ali pa njo poslati nekam? Ja, ne, jaz sem specifično tekač, tako kot sem znam po temu, da nič najeme tekam, sem znam po temu, da imam zmeram vso pijačo v ledu, ledeno pijem, jaz enostavno brez tega ne funkcioniram. In svoj Frank vedel, to se mu je zelo malo kar zgodil, ne, ne, bolj se mu je zgodil kakšna taka treparija, da je k mečaku zaspal noter, ne, v avto, ki je bil toliko zmater, ne, ampak to se vsakmu naredi, no. Ne, drugač pa, ajde, ene dvakrat sem ga sicer na avion poslal, ampak to je že vedel. To so, mi da se že spred na štartu zmenva, da veva, kako bo. Če tam poslal nekaj, se veš, da to presliš, pa greva naprej. Med tekom se so tekmovalci, ko takole tečete dneve in dneve skupaj, spletejo tudi različne zgodbe, različne teme se na udaru in ena tistih, ki te bolj razjezdila, je bilo, ko so se več kot 30 km pogovarjali o ribolovu, upam, da zdaj ni tle kakšnega ribiča, ne, 30 km o vabah, o ribah in si jih, ki si jih imel dost poslovnikom. Ja, to smo ribiče, pa ben je bil ribič. To časa teče, se začne kar fedljati. In v ribiču, in kot smo se pogovarjali v filmu, smo prišli v cilj, ben spoh ni vedel, kjer film je bil, pa spoh ben ni gledal. Kaj to je tista, moram, a lahko enkar tvic povem, ne, od ribiča, dva veta ribe, ta je res dober. Sam jaz nasmete. Pa en kukar vrže trnk riba ven v jame. In on zraven ga gleda, trnk riba, prav pa pismo, pa je to, da ti to, je rekel, ej, odkar sem se vženil na nov,
imam tako srečo, je rekel, ko pa to, a imaš tako lepo ženo, ko je rekel, grda, kaj sto vrago. Je ko, a ima saj postavo, je pa, ma kaki, sam se doli. Je pismo, a ima saj plave oči, ma kaki, vsaški lasta je. Je pa prav, Madonna, za kva ti pa srečo prinaša, prav, gliste ima pa to. To sem zanč prav, smo jedali, en mu izkušnost prišlo. Odklist nazaj na cesto, ko se niste pogovarjali, so tekmovalci, si imel v šestih Walkman, kaj se takrat vrtelo? Ja, je moj tist spodbojoval na muzika, so pri Queeni, Freddy, ja. Ker moram reči, jaz z Walkmanom kol ne tečem, razen če imam varovan hrbet, ne, ker največja napaka, ki jo delajo, gledam te kače, gre preprometil z Walkmanom na hrbet. Jaz sem Walkman zmeral imel, ker sem mu varovan hrbet, a pa kadar sem mu zaključen v krogu teku, ne. Ampak reč pa takrat, ko sem bil najbolj v tem napodnu, sem dal Queeni gor, Rhapsody, tako da sem tiste kasete, jaz se spomnim, v tistih cajtih, začetkov 80-ih let, sem imel kar ene tri kasete, ki sem jih toliko zlizal, da spok mi so več ulekli. No evo, zdaj sem pa začel tek, sam to bodo te vedel. Prvega Šparta tlona je bilo pred starom olimpijskim štadionom v Atenah, zdaj v zadnjem obdobju je pa pod Akropolo. Zdaj pa gledajte, kako se to vrti, zdaj vem, a što se sploh vrti. Vsak malo srkuje v mest. Znuca celi, ali tako, kaj ti sedaj odkvinil. Numizmatično vredno. Med vsemi temi sotekmovalci je bilo zanimivo brati o teh, lahko rečemo, kar nenavadnih tičih. En je tekel, vsaj, če mu lahko verjamemo, iz viski kolo v roki, drug je kikirikal na cilju, pa še ki je v mest. Kaj se je vse takrat dogajalo? Vsak je posebnež. Sploh v Ameriki smo imeli enega Don Winkleja, on je zmeram te zadnje prišel v cilj, ampak on je imel zmeram v rok Coca-Cola, liter pa pol, ampak v roke je nosil. Ne, da je kam prpel. Ampak tista Coca-Cola je bila bogato obogatena z Jackom, Danielsom. In on, ki je prišel v cilj, on je ponovat prišel v cilj, takrat sem jaz že spal. Jaz zmeram prišel do mene, rekel, Dušan, a boš mehna, sem rekel, veš, da bom, no, on je dobro, ne. On je zmeram limit lovil, ampak je prišel, mislim, da je 400 ur več rabo, če za mene, koliko je jaz. Pa smo pa imeli enega dejansko, ki je pa kikirikov. Na štartu je kikirikov, to smo šli naprej, sami ga nismo slišali. Smo ga imeli že pohen kufr. In pol na konc ta zadnje etape, takrat smo pa pustili, da so zmagovali etape tudi tist, ki nikoli niso mogli. Ker pol, ko dirka se prevesi v drugo polovico, se ve, kdo je alfa samec, kdo je zmagovalec in samo to prvi trije smo se kontrolirali, pa smo pa vne z ozadje pustili in pa smo enkrat tega Nemca Leismana, kaj žena prišla obiskati, smo rekli, dajmo ga danes naprej sutiti, tega Japonca smo mogli prav zaustaviti, da ga ni lovil. In pa pa mi probili, in mi smo takrat dejansko smo se ustavljali, da slučajno ga ne pojeli. In Madonna pa vam je pri cilju gremo, kurva, kak bil en kurek, to je tako kikiriko on. Tam po tismu krvo, kak po Klaudijo Šifr že naredil nekaj. Ej, crkneš, no, glavne, to so take zgodbe, nisem mogel ustaviti. Dušan velja za dobrega tekača, dobrega pivca, pa tudi dobrega jedca in v knjigi je kar parkrat zaslediti stavek, da ga samo najdem, prihrani ni prijateljev. Prihrani je prijatelj, ni prijateljstva, to sem se navadil. Če bi ti z mojem prijateljem kavko v krog hodil tekačem, bi videl tam, če nis bil dost hitr, zdo bo že bilco v roke. V glavnem takrat, ki je bila, se to opisujem, kako kadar smo mi da hodili na tekme, to so nama v balovah mogli nositi hrano pa pijačo. In to je ostal še do zdaj, on je že star, zdaj bo 67 let, še vedno rad je pa pije. Še kakšna beseda o zmagi, tako upevani, pa vendar na koncu dobi zmagovalec le stisk roke, diplomo o denarni nagradi, ne duha, ne sluha. A je to kakšno razočaranje ali enostavno zmaga tako velik dejavnik, da pozabraš na vse ostalo?
Ma ne, veš kako je to, ta šport je nepokvarjen, na srečo, to pomeni, da ga lahko gojijo samo tisti, ki imajo res rad. To je zapravo, tukaj ni denarja, tukaj je v bistvu samo borba za sponzore, da lahko na dirke greš. In nikoli se s tem nisem obremenjeval. Zmeraj sem bil, sem se toliko potrudil, da sem bil toliko medijsko prisoten, da sem nekako sponzore dobil. Drugače pa, se vidiš, kjer je pa v igri denar, je pa vse drugo te zraven. No, ko smo ravno pri denarju, zdaj zadnje dni je zanimiva tema, kam vse gre davkoplačevalski denar, ne? In takrat, ko je Dušan tekel po Ameriki, je tle zanimivo zapisal, pa bom prebral, no, da boste vedeli, kako se je odlivil denar stran, ne? Po Ameriki ga je obiskal slovenski vojaški atašej v ZDA polkovnik Mitja Miklavc, ki ga je, samo trenutek, da najdem tole, ukaz mu je nalagal, da me je s prijemstvom peljal na večerjo, pri čemer se je res odlično odrezal. Vso vodo, ki so jo nosili na mizo, je spil on. Jaz sem na mesto ustekleničenega H2O na račun ministerstva, seveda. Dobro sem vedel, da takratni minister Jelko Kaci ne bo kompliciral o podpisovanju za obrambo pred morebitnim napadom sovragov, ti pred ciljno črto spil 2 steklenici vina najboljše kakovosti. In še v nadaljevanju. Ko se je tale gospod Miklavc ponudil, ne, na koncu večerja, če lahko še s čem pomaga, preden nazaj odrine pa bil naslednjo etapo, s tem udejali, ko se je ponudil, da bo s pooblastilom ministrstva za obrambo in z njihovo kreditno kartico šel v nabavo v lokalni trgovski center, sem mu rekel, naj si vojska vendarle ne dela takšnih stroškov z mano. Le kakšen karton ali 2 piva naj dostavi do spremljevalnega vozila. Tako da tudi nekaj denarja šlo, ne? Ja. No, potem pa v Ameriki ostajamo in gremo v dolino smrti. Nekaj ste že omenili, ena najtežjih preizkušenj, najverjetneje predvsem zaradi vremenskih pogojev, kjer se temperature dvigne preko 50, pa tudi tja do 55 stopinj. Njena dolina smrti pač že sama po sebi govori, ko morate vedeti, dolina smrti je tekma, ki gre preko 2 prelazov in ima skor 4000 metrov višinskih usponov in 2 pa še nekaj izpustov. Tako da je to konfiguracija blazno težka. Temperature 54-55 stopinj čez dan, to se ne da se opisati, to moraš probati. Ker drugače, jaz sem kaj prišel, sem rekel, to se ne da. Najprej so sem kucine v nosu posmodile, grl sem v kuj suh, dejansko čez stavu na asfaltu eno minuto se copati dobesedno zalimali na asfalt, smo probali jajc v 2 minutah, ki je bil v ponu na cest spečen. V glavnem, dolina smrti je, ajde, z tega stališče res, ker Američani nori, kakor so, morate vedeti, da se dolina smrti dolga 200 km, začne se na najnižji točki, ta tek minus 85 metrov, to se reče Badwater, in potlej se je konc doline smrti v bistvu v mestecu Long Pie, to je tam nek pod eno mogočno goro Mount Whitney in to je področje, kjer je John Wayne največ filmov posnel. Tako, bliks tak. Ampak Američani ne bili Američani, če ne prekel, ne zdaj pa na bod sil na konc doline smrti, ampak sil 22 km na višini 2544 metrov. In na konc moraš po 200 km doline smrti 2 vršiča dejansko se plazati gor. Jaz tam še nisem videl enega, da je lahko tekel. Tam smo se vsi dobesedno plazivali, ker to je tako strmo, ko sto vrago. 22 km iz 1000 metrov na 2455 metrov. V glavnem dejansko nora zadeva, predvsem pa Američani, kot Američani priješ v cilj nič. Tam stoji en par organizatorjev, nobenega zdravstvenega osebja, ništa. Tam pil so najdel, ker drugače je on vedel, da bi slišal marske od mene, to sem ga pripravil, da saj pil nema omehen vode. V primerjavi, zdaj bom pa se vrnil na Šparto, na Šparti, na tej prvi Šparti, evo, to je kurov stop, da te videl, na tej prvi Šparti so vsega tekača pelali v bolanco, je en štup bil samo za tekače.
In tam so te najprej uskrbili žule, tisk, če si bil dober, so te tam čez 2 ure spustili nazaj. Zdaj v novejšem času imajo pa v cilju poljsko bolnišnico, ima ne 10 postelj, ne 4 zdravnike, sestre, vsega se zujejo, vse žule uskrbijo. Ko imaš to uskrbljen, te peljejo s taksijem, pa tudi če je samo 50 metrov do prenočišča, noben nas smeje peč. To je razlika med Šparto pa Dolina smrti, no, če še v tem povijem. Predvsem pa Dolina smrti, morate vedeti, da enostavno rabaš za tisto pot, tok tistih hladilnih torb, da enostavno nimaš kam avto dati, ker tudi tisti bloki od ledu se ti v 12 urah dobesedno stalijo. Enostavno vodo moš imeti skozi pri sebi. Uroče je tako, ste starejši, tudi le včas so naše mame, veste kako so pegljale, kakšne hlače, da na tist cuno je zmočila, pa tist, pa je pa spegli, pa je naredil pšššš. No tako je v Dolin smrti, če se po glav poliješ po kapu. Dobesedno kar zacvrči. Enostavno v 2-3 sekundah je kapa suha. In ob vsej tej vročini pa duša najde ob enem telu bazen, se nasmehne, reče, končno, zdaj se pa ima res v hladu. Začne laufati proti njemu, 2 gospe sta ga čudno gledali, ste se že smajale, ne? Ja. In potem kar konc zgodbe ti povedi. Ja, jaz tam spal, smo tam bliž štarta, v njenih hotelih in tam jaz zagledam bazen, sem rekel, pa je končno. Sem rekel, sam hoditi, zakaj sem ben nakopal, tam je 2 babance, tam vsi en sedeta, pa knjigo gleda, pa se nasmehne tako, jaz grem kje, dam tiste papuče dol, sem jih skor začrčal je. Sem v nev skočil, sem se že spolno kovšil v ta krop, isto kaj jaz to v kropu. V glavnem noc sem bil v sekund, vam pa tudi v sekund. Une 2 pa sta se pa tako smejali, sem rekel, kreten je, kako sem mogel razmišljati, če je 55 stopinj od zune, mora biti voda tudi tok. Ta bazen je bil ta prav jezero, ki sem ga pa videl na poti, ne pa ni bil. Tale Fata Morgana se pri 55 stopinjah na žgočem soncu v žarečem asfaltu kar hitro pojavi. Ja, Fata Morgana tam, če greš po Dolini smrti, tudi fotke, ki jih imam, v knjig se vidi, enostavno vse megli, a ne, ko ti pogledaš levo, desno, ima skos občutek, da je nekje ob strani neko jezero, a ne. To je Fata Morgana, enostavno ti vročine nastane. Zdaj, kot ljubitelja piva, če bi te vprašal, kako paše pivo pri 50 stopinjah po 100 km, bi najverjetneje naredil najboljšo reklamo za kakšno pivovarno hišo. Ja, ta prvo gre sigurno na dušek, pa povej ga bolj počas. Ne, to pa. Po takih preizkušnjah, ne, pivo, lejte, jaz zmeram pravim pivo, če ga imaš rad, ga pi, če ga pa napije zelo tega, ti Jan je rekel, da ga deškoduje, post pa napako naredi, tako kot, bravo. Tako kot vse v življenju, jaz zmeram pravim, vsa prehrana, vse, kar piše o prehrani, o prehrambenih navadah, je lahko zlagano. Še tako knjiga, ki opisuje prehrano, veganstvo, vegetarijanstvo, če je nekdo po duši, jaz zmeram pravim, če je nekdo po duši vegetarijans, ne je vegetarijansko, ampak če pa nekdo začne jesti tako prehrano zaradi tega, ki je prebral eno knjigo, da je to zdravje pa naredil napako, ker da ti tam en korene gloda zdravom pa razmišljaš o svinsk pečenj, že napako naredil. In to je tisto, kar danes tekači smo ovce, ne samo, tudi jaz. Enostavno nas za temi reklamnimi sporočili nam dajo sporočila in mi ne znamo več poslušati samega sebe. Mi se ne odzivamo, ne znamo več poslušati, ampak Bojan je rekel, ta napitek je dober, ta gel je dober, to je vse shit. Res, enostavno morate probati, pa dejte delati tist, kar vam paše, ne tist, kar vam eden z reklamo reče, da je to najboljše. Probajte, če vam paše taka prehrana. Jejte, jaz enostavno nisem ravno sladek tip. Ampak jaz začutim, da moram čokolado pojesti, jaz jo pol kilsko pojem, pa mogoče pol mesec ne. Ampak enostavno takrat, ko začutite, da nekaj rabite, morate to narediti, ne pa tist, kar vam en napiše, a pa trening. Kakšen trening? Trening je individualna stvar. Vsak trener tlok napiše, ne vem, kakšen trening, pa bent nam rekel, da je zaradi tega, kaj boljš. Enostavno moraš trenirati toliko,
da dobiš samo zaupanje in da sam sabo zadovoljen, da še lahko na neko tekmo šel. To je vsa umetnost. En rap, ne vem kva, 40 km na teden, en 100, en pa 250, en pa 400. Pa vsi so lahko dobri. Enostavno je to tisto, kar jaz v knjih hočem povedati. Nobenega recepta. Recept smo mi sami. Dajmo se odzivati na tiste impulze, ki jih dobivamo od telesa in se odzivamo in bomo siguren uspešni, ne samo v športu, tudi v življenju takmo kot je. Ne, že pa moram to lepiti. Kot zagovornik vsega tega, treniraj tako, kot sam sebe poznaš, brez nekih preparatov, brez vsega, ne, si dejal tudi, da protibolečinske tablete so napaka, ker konec koncev delujejo na glavo, ne pa na tisto, na kar je moral na telo in enostavno človek takrat ne ve, kako se njegove telo obnaša. Absolutno, lej, ti lahko narediš na enemu fuzbolu, pa 15 minut, da je tist mijo sprej, da se pošprica. Če se ti kot poškoduješ, jaz opisujem tri teke preko kontinentov, kjer sem se zmeraj poškodoval, ne samo jaz, vsako tekačev. In če bi ti v tistem trenutku začel jesti analgetike, lokalne, enostavno ne čutiš, kaj te boli. Ti moraš vsako bolečino čutiti in se odzivati tako, da je tista bolečina čim manjša. Če pa tega ne čutiš, boš pa lahko mišico raztrgal, ne vem kaj naredil. Če pa čutiš, pa pač obremenito preneseš na drugo nogo, s tisto pa delaš to, kakor ti pač tista poškodba dovoljuje. V tiste trenutku, če pa te bolečine ne čutiš, se pa naredi napako in ko tiste tablete popustijo, verjetno ugotoviš, da si veliko najslabšen, ker si bil mogoče dan prej. Ne? In jaz sem na teh tekah zmeram poškodbo po celu, po zdravu. Če bi to se doma mi naredil, bi vzel, ne vem, šel en teden v ala bolniško, da ga pa moraš na cest pozdraviti in takrat dejansko moraš vse impulze iz noge oziroma iz mesta poškodbe čutiti in se odzivati tako, da poškodbe ne poslabšaš. Po pretečeni Ameriki si se podal še v Avstralijo. Kako primerjati te dve ekstremni preizkušnji? Tek preko Amerike in tek preko Avstralije? Ja, ne, Amerika je bila škaj, Amerika je bila nova. Amerika je bila za me ena nova izkušnja, to, da Avstralijo sem že vedel, kaj me čaka. Ne, je bilo v bistvu bistveno lažje. Predvsem sem pa Avstralija je moj bil favorite place. Jaz sem bil v Avstraliji 12-krat, na 12-ih tekmah. Ne. In jaz sem tam užival, meni je Avstralija najlepši del sveta. Pa tu, če je bilo treba v krogu, kukar odsak. Ja, jaz sem okolj lahko reči, če je bila tekma med Ameriko pa Avstralijo, kakšna Amerika, Avstralijo grem raj. Ja, ne, Avstralija je bila pač super zadeva. Dobro sem jo poznal, imel sem tudi super ekipo, ne, Neža je bila z mano, obenem sta bila pa še Fevžar, pa Pidi, ki so internet dela za cel svet Slovenci, ne, tako da smo bili v bistvu ekipa in nam je krasen šlo. Ne. Predvsem pa, ne, Avstralija je čist nekaj posebnega, čeprav, ajde, so zanimive zadeve. V Avstraliji je, recimo, drugi najdaljši del, najbolj ravnen ceste na svetu, to smo ga mi tekli. 145 km odkole, to si predstavljate, to moraš biti kot konj. Pa predvsem gre, trasa gre čez Nullarbor Plain, čez eno planota Nullarbor, kjer 16 dni nismo razen bencinskih pump videli nič, to zbravo nobene trgovine, ništa. Tako da smo mogli tam v zadnjemu mesecu pred to planoto nakupiti vse za sabo. Če jaz povedem, da sem 180 litrov vode sabo vzel in da sva z Nežo komaj skozi prišla, sem vse povedal. Enostavno, sred ceste je bila črta, pa so rekli, tukaj pa zdaj cilj etape, pa pa en je šotor postavil, drug je šel 100 km do bencinske pumpe, pa tam prespal in tako smo se prebijali. V glavnem je ogromna divjina, ampak je bila pa krasna zalaupati, ker je bilo teoretično saj na večini trase najmanj prometa. Ne, ker, v primerjavi, tudi Amerika je bila relativno ok, ki smo tisti Route 66 smo tekli do Las Vegasa, pa smo se večjih mest izgibali, do čim Evropa je pa katastrofa bila, tiste pa, to je pa, kjerkoli šel, tudi če šel po stranski cest, je bilo prometa še pa še.
kam glava v trenutkih, kot je ta v Avstraliji, ko si omenil, najdaljša cesta dolga 146 km, samo naravnost, kam takrat glava odplava? Takrat moraš vedeti, lej, pred vsako dirko moraš imeti scenarij v glavo, najbolj črn. Najbolj črn scenarij pomeni, da vse, kar se ti bo zgodil na dirk slabega, se na to tudi pripravljen. Tako sem bil tudi na to cesto pripravljen. To pomeni, če greš ti na eno dirko, kjerokoli, moraš imeti v glavi vse scenarije in vse, kar se je zgodilo, če se to sem predvideval. Če v nekem trenutku ne vem, se poškoduješ, te začne nekaj boleti, pa začneš sam sebi se smiliti gotovo. Ti moraš vedeti, da je to sestavni del tega in da je tudi tega prišlo zaradi tega, ki je mogel prideti. Takar ravna cesta je pa dejansko največ teže je, tekača vidiš pred sabo, za sabo, avto, tiste tovornakarje kvozijo iz ene strani na Avstralije, na drugo stran, z ga vidu že 15 minut prej. Takrat ponovat glavo v tla, pa počrt, pa tečeš. Enostavno, nimaš kaj, tam nimaš tudi kokatirat kaj z okolico. Takrat se zamotaš kokatirat z okolico, tam pa nimaš kaj videti. Levo nizka grmiče, desno, ništa. Nula bor pomeni brez dreves. To je pokrajina, kjer so tudi aboriđeni šli stran, ki je še za njih preveč taka neugledena. Ekstremizem ima svojo ceno tudi, ne? In kolikorkoli smo navajeni, da ste tudi lahko pričakovali najhujše, je bila smrt enega izmed sotekačev, Briana Smitha, najverjetneje takrat udarec za vse nastopajoče. Kako se poprijeti s tako novico in kako nadaljevati, ker konec koncu dobiš takrat sporočilo, ja, sem odlično pripravljen, ampak če ima nekdo drug, neke druge načrte, se lahko konča zelo črno. Je ne, Brian Smith je bil dokaz, da tudi najbolj trenirani stroji se enkrat postavljajo na žalost. Brian in jaz so bila zelo, zelo, zelo dobra prijatelja, res. Midva so tekla pač v Kolaku, Sydney, Melbourne, po Evropi so se videla in so bila dejansko krat pa hlače, kadar smo bili. Problem pri Brianu je bil takrat v tem, da se je on sina imel narkomana in se je tekaško rekel, da so v pokoju pri 53 letih. In potem je pa prišla ta nesrečna Avstralija in je na brzake rekel, Avstralija pa brez mene ne more jeti. In je še enkrat se začel pripravljati za Avstralijo, ampak je bil relativno nekaj slabši pripravljen. Delali so pa napake, predvsem on pa še ne par, so v tisti vločini tekli v majic, brez majic in on je imel dobesedno tiste žive rane na telesu. In mislim, da mu je spornost padla in enostavno, mislim, da ima tam na 26. etapa žena, še žena ga je spremljala Jane, mu je dala za pit in kozarec je padel na tla in on se je izgledal in enostavno, ajde. Tudi tekači smo pač smrtni in se nam lahko zgodi prej ali slej, no. Po ZDA in Avstraliji ste, če lahko vojaško rečemo, ne napadli še Evropo, v kateri pa se zdi, da ste prvič v svoji karieri, vsaj če sklepam po knjigi, reagirali čustveno. Takrat, ko ste tekli sami, videli finske spremljavalce, finski kombi, začeli teči za njim, videli, da so obrnili, ker so naredili napako, ste bili tako jezni, da ste se preforsirali, poškodovali, zaradi česar je takrat ta tek preko Evrope za vas postal nekaj čisto drugega, drugačnega, kot sta bila pred tem ta v ZDA in Avstraliji. Ja, Evropa je bila nekaj posebenega. Dejansko je bila tekma, ki je vlog zmagal. Jaz sem bil tam prvi, drug skozi nekako, koliko se je tekma pa razpletla, mislim, da bi brez problemov zmagal. Ampak jaz sem blazno kontroliran tekač, ne dam se sprovocirati vso tekmovalce, ampak tečem svoj tempo. Ampak zgodilo se je to, da pač ceste so zelo slabo označene bile. To so bile neke puščice na tleh, a se je videl, a jo nis videl, tako da smo velikrat v kakšnih križiščih iskali, kam moramo jeli. No, takrat se je pa zgodilo to, da sem jaz sledil cesta in je spremljevalni kombi od tega finca zavil desno in jaz avtomatsko, če je šel unke, sem jaz tudi kje šel in tečem 15-20 minut, pa pol na avto nazaj sem pa rekel, kaj pa je? Sem rekel, wrong way, sem rekel,
ne da povedal, pa sem vse rekel. V glavnem pa ne, da postavljal, da me psa na tank smo zgrešali na telo, ne? Pač, da nam še nazaj tiko brez veze. In ki on posel pa dejansko, takrat sem pa zgubil kontrolo in sem rekel, zdaj pa on ga finca ujel in sem ga pred cilem ujel, mu vso familijo, vse rodove nazaj, pa še za naprej popsoval. In prišel pred njemu cilj in pač rezultat tega je bila natrgana ovojnica stegenske mišice. In pač od, mislim, da je bila 28. etape do zadnje, do 64. dneva sem se jaz v bistvu pol iz tistega visokega kasa, sem prišel čisto nizki kas in sem se čez Evropo dejansko vlekel, ampak sem rekel, do konca sem prišel in takrat sem bil, sem dan prišel, sem bil trdno prepričan, da ne grem več na beno tekmo, takrat mi dejansko čisto bil. Takrat sem pa dejansko trpil, čeprav sem pa ugotovil nekaj. Zunaj, ki se drugače sploh nismo videli, so bili, so prihajali za mano prej v cilj 3-4 ure, 5 ur, sem pa skrbil, smo debatirali, pa sem šel ugotovil, koliko me spoštujejo. Od mene so hoteli vse zvedeti, ne. Več ali manj so bili Nemci in smo cele etape debatirali in enostavno, čeprav sem rabil pol po 3-4 ure več kot običajno, sem vsako etapo prišel v cilj, pač udrušen, ne. In ugotoviš, da je tudi to. Nekaj sem se pa tudi tam naučil. No, se ravno to sem hotel dejati, niste tekli pri vrhu ali pa za vrh, ampak s temi tekači, ki jih drugače ne bi nikoli spoznali. Kar je bila morda po eni strani še večja nagrada, če na koncu, ste po koncu kariere potegnili črto in rekli, ja, tudi to se je splačalo, tudi to je šola, ki je ne bi smel zamuditi. Ne, absolutno, jaz sem užival, pa sem enkrat se sprijaznil, da je to to, dejansko, to vidiš ljudi, pa še ugotoviš, pa se odzad dogaja. Jaz nikoli tega nisem videl, to je tako. Tista prva grupa se zmera med sabo okolje odzad, pa fantje se v bistvu uživajo. Vejo, da nam morajo biti pri vrhu in grejo toliko hitro, kakor lahko grejo, debatirajo, ostavijo se v štiri, grejo na pir, pa spet naprej. Ne? In ne, zame je bila ena dobra izkušnja, sam je bila pa, za mojo psiho je bil to udarc, dejansko. Težko je, če si tekač, pa da moraš 34 dni se po cest dobesedno vleč, ni enostavno, to moraš biti, moraš imeti dejansko tisto psiho naštudirano do maksimuma. No, pa tudi, če, ampak vsaj nekaj novega takrat izveš, ne, od vseh teh tekmovalcev, ki ima vsak svojo zgodbo, zakaj je prišel, najverjetneje bilo takih veliko. Ja, vsi so imeli svojo zgodbo, vsi so imeli 101 vprašanje, jaz sem jo mogel skor knjigo do Evrope povedati celo. Da te prekinem, Bog vas v pergah, so ti dejali. Ja, tudi to, ja. Drugač mi pa v Amerik me un, ki sem pravil un, s Coca-Cola mi rekel speed machine. No, da ne bomo mi da predolga, zaključiva kar na naših tleh v Domžalah, takrat ste Slovenskimi novicami, je bila organizirana ena akcija, koliko časa lahko Dušan Mravle teče, na eno uro si imel lahko 5 minut odmora, vsakih 24 ur pa pol ure odmora za masažo. Nekaj podobnega je bilo, ne? Ne. Tisto je bilo, koliko se lahko teče brez počitka. To pomeni, 5 minut smo zdali zaradi tega, da se lahko ampak ni se smel prenašati. To pomeni, da se lahko preoblečeš, greš lahko na WC. In takrat smo pa, mislim, da 300 km. Ta prvič je odpadel, njih Clinton je pristajal, ki je stadion čist zalil, pa smo pa ponovili, ja. 300 km sem odtekel na ta način. Ja, takrat prvič je Dušan začel teč po prvi progi, začelo deževati, tle v Domžalah je bil še Leš, nato po drugi, po tretji progi, po četrti. Ko je tekel po šesti, ne, je po enem dnevu in pol rekel, dovolj imam, bom jaz pa še enkrat drugič. Ja, in ostalo se mi dal. Skoraj do kolene bilo vode, ne. Enostavno ni nič požiralo. Zakaj Domžale? To moram vprašati, če smo ravno Domžalčani. A veš, da ne vem. Ne vem, jaz mi predlagal Domžale, da je res se naspomnil, to je res naspomnil. Mislim, da je to bilo preko novic neka povezava in so rekli, Domžale imajo dober stadion in pa so Domžale bile. No, mi da bi s tem našim dobrim stadionom in pohvalami na domžalski račun končali, zdaj pa ste na vrsti vi, vaše vprašanja, kaj vas še zanima od Dušana, kar izvolite. Kakšno vprašanje
bo Dušan rade bolj odgovoril, ampak je še na svet. Ja, jaz bil prašel na srečo Hadec. Prebral sem to knjigo že drugič berem, moram reči. Ko sem tata prvi del od Šparta, ker v bistvu se malo pripravljam za to. Za Šparto, ne? Sem pa tam na 90%. Nisem še čisto odločen, no? A se malo se še bojim. Pa sem zaradi tega tudi sem prišel tako, da bi mogoče še za malo za spodbudo. No? Jaz sem pa že 100 km, sem pa že tudi pretekal. In Šparta je posebna, Šparta te mora potegniti. Ne, vse me je, jaz pa sem gledal Lud, takrat me je 100% potegnilo, ker sem rekel, to moram jaz uteči. Zdaj, ker sem knjigo bral, sem hotel še dodatno vedeti, kaj je to. Šparta ima nas, pravim, ima nas posebno moč, je pa težka, dejansko je težka. Tako da na Šparto moraš biti pripravljen na vse. Ne? Šparta, če, ajde, Šparta se začne, začne se pač v Atenah in gre proti Korinskem kanalu, povreš pa po brezpotih in pa se pa k noč pride še čez prelaz Sangas, tiste... kriza. Drugač imaš pa sej, imaš tiste elimination point, morate malo preštudirati, koliko te hidreze, ne vem. Jaz ne vem, koliko je rezultat, da ga moraš imeti na 100 km, da te sploh sprejmejo. Mislim pa, da je ne vem koliko, čeprav tega ne kontrolirajo, ampak v bistvu morate pogledati elimination point, v koliko mu cajtu moraš do kakšne točke prideti, če lahko to z vašim tekom dosežete, pa ni menega problema. Ne? Če ste pa tle v tismu tam, je pa bolj riskirano. Ne? Koliko pa je recimo potrebno za ene take priprave? A je to dovolj, recimo, če je to zadnji petek v septembru, a je to dovolj, recimo, če se jaz z novim letom odločam, recimo? Čez glavo, ja. Trening, jaz sem povedal, kaj je trening. Trening je samo tisto, da morate toliko trenirati, da te pripričate, da te prišel cilj. A je to 100 km na teden, da je 150 km, je to 200, je pa čisto do vsega posameznika odvisen. Ena bistveno več kot drug. Bistvo, se pohne se pa nekaj. Glava, od tehta 90 ali pa 80%. V cilj prihajajo psihično močni tekači, ne fizično. Fizično močni tekači mar zdaj odstopijo. Kdor ima pa močno psiho, pa je fizično malo slabš, pa pride zmeren do cilja. To morate zmeren vedeti. In morate, za dirko morate delati več na psihiki, pa na fiziki. Oziroma, fizika mora biti tudi maksimalno trenirana, ampak nič ne pomaga, če vam glava odpove. V tistem trenutku, ko bo rekla glava, da noge nove več se premikala, je dirke konca. Ne? In to morate biti, preden bote šli na štart, morate biti prepričan, da lahko to zmorete. Če pa niste prepričan, je pa to zelo riskiran. Na tak dirk pa sploh, ker Šparta, morate vedeti, Šparta je tekma z največjim usipom na svetu. Na Šparti, jaz imam tam knjigo 25 let zgodovine, rezultati, v povprečju pride v cilj samo 30% tekačev. To vse pove. 30%, limit je 36 ur, pa kdo reče, tu, koliko je to cajta. Ne, to se tako pura zgubi pol, ker sto vladov. Bom jaz malo presekal, ker navredne tukaj le malo več polmaratoncev kot ultra tekačev. Zakaj se nisi ti ustavil pri 42 km? Vemo, v Radencih si leta 86 zmagal zelo dobrim časom 2.34, kar je bil na to še ene 6-7 let rekord. Ne? Te ni nikoli nikalo izboljševati tega časa, ampak si rekel, hočem več, hočem naprej. No, tudi na mislim ni pravil, jaz tako nisem bil maraton. Jaz maraton sploh tako nisem treniral, res. Jaz, to me eno bena verjame, jaz nisem tako intervalno treniral, ništa. Jaz sem tisto osnovno hitrost dobu za tempo tekam. In maraton jaz sem maratonu utekal v življenju mogoče 10, 100 km tekov, pa po moje 100. Maraton sem šel samo vsake toliko časa tako tec malo, da vidim, koliko sem še hiter. Ne, nisem sploh nikoli razmišljal, da bil maraton. Če sem te prvič 100 odlavil, sem rekel, sem 100 odskaž. Pak sem pa 100 tke, 10 let sem jih cepal, pa sem pa šel v... Ker pol mislim, da po letu 90 sem zelo malo stotk še odlavil. Enostavno sem šel pol skozi v daljše razdalje. Ker pol
Kar začneš te zadeve delati, tudi na hitrosti nekaj izgubiš, ker enostavno ni to v korelaciji. Hitrost pa dolžina, moraš, tukaj moraš veliko več na psihi delati, pa ne toliko na hitrosti. Še kakšno vprašanje? Meni so rekli, da je duša ne napustila na stezo, zato ko je tukaj zelo pomiga. Je to, mogoče zanimiva zgodba. Poglejte, zdaj je tale. Dušan Mravlja, leta 83, je čisto normalno laufo. Zdaj vam bom povedal, zakva Dušan tako laufa. No, zdaj vam bom pa povedal, ker me sprašujejo. Jaz tudi dolg nisem vedel. V 80-ih letih sem jaz tekel 4x Sydney Melbourne, 5x Colac Six Day Race, pa še ne par takih tekov. Takrat so bili walkmani težki, ki sto vragov. In jaz sem vedno tekel z walkmanom v desni roki. Ure in ure, dneve in dneve. In v nekem trenutku sem jaz ugotovil, da imam jaz to roko višji gor. Sem rekel, kva to je? Meni ni bilo jasno, na čem je štost. In pa me pa žena merila za obleko, ona je pa z tega foha. Pa pravzaprav pa jaz vem, za koga ti tako teče. Sem rekel, za kva pa? In rekla, levo ravo imaš 3 cm više k desno. V glavnem s tistim walkmanom sem se jaz enostavno to ramo je višja in zaradi tega je to. To je tlele, ko te zdaj bote gledali, jaz imam tlele še leta 83 čisto normalno roke. In to sem je dejansko, sem to deformiral se. In imam zdaj tak stil in kva moram. Tako je. Ja. Če bi le, če bi tekel 20 let kasneje ali pa 30 z iPodi in zdaj iPhone-i, ne bilo teh težav. Ja, sigurno. Ja, ne, takrat je bilo to čisto, takrat je bilo to, da ješ tist, če se volim kvop, manj moj bil kot cegu. Tako, vidim, da a se samo te, ali tudi ženske tu tečejo. Ja, ja, tukaj je samo ena ženska, Eleanor Adams. Ona je bila svetovna prvakinja, mislim, da ima, ne vem, če ima še kakšen rekord, ampak takrat je imela vse rekordje, na 24 tudi in tako dalje, evo, to je Evert. Moj pa Dušan, povej, sem jaz kaj pozabil vprašati, ti še kaj leži na duši? Ma lej, men, velik še. Lezi pa eno vprašanje. Že prej je bilo slišati, pred 30 leti ne, ni bilo nobenega podarka, ne na hrani, ne na opremi. V zadnjem času so še le začeli proizvajalci razmišljati tudi o tem, oziroma o tej smeri, ne, da ima ponujati opremo pa fajn prodajati. Ne. Rad bi slišal tvoj komentar, verjetno si bil ti eden prvih, kako so te gledali, kaj si copate rezo, pa potem kako tvoj komentar zdaj na te novodobne copate, pa tudi kako zdajšnji ultramaratonci, s kakšno opremo tečejo? A je to oprema podobna spred 30 let, kakšni posebni copati, ali so to čist klasični copati, kakšni so pa zdaj? Ker taki copatov, ki si ti tekel, pa te tisoče in tisoče kilometrov valil, ne, jih danes sploh ne moreš več dobiti. Zelo natančno opisujem oprema copate. Tukaj sem popluval v svojem industriju, to ga veste, pa ben mi ni tudi besede še rekel. Zato, ko sem popravic povedal. Dejansko sem sprobal. Bom zelo nakratek, zato je to predolga zgodba, ampak zapomnite se nekaj. Ko smo mi začeli laufati, ko me začel laufati, je bilo pred nam Adidas dva modela copat, čisto enostavni, jaz jih imam še danes. To so bili copati s relativno temkim podplatom in to smo jih mi v Planik razvijali in jaz sem takrat laufal brez problemov. Adidas oziroma Nike je, mislim, da je leta 1974 dal na trg prvi modern copat. Modern copat, govorimo o copatu, ko so začeli propagirati blaženje, debu pod plat in tako dalje in tako dalje. To je vse luk in voda. Vsi ti copati z debelimi podplati, bom kratko povedal, vam dobesedno zabetonirajo nogo in vam ne omogočajo teka na stopala oziroma na prste. Ker prsti in stopala so najboljši amortizer, ampak te prisilijo v tek na peto. Tek na peto pomeni največji udarc pri najmanjši površini. To je vsa logika. In te copati pomenijo, da je primerjalno, to so analize bile narejene, da se še enkrat več tekačev poškoduje z najbolj modernimi copati, kot tekačev, ki imajo najbolj ponošene zanikrne copate s tenkimi podplati, ki vam omogočajo
tek na prste. Jaz sem to sprobal, jaz sem bil zaveden saj na 15 let in sem težav še pa še s hrbtom, ampak jaz sem to pripisoval temu, da je to kilometrov naredim. Pa sem pa pred 3 letem naredil sem malo analizo, ko sem za knjigo čitel, sem začel analizirati in sem vzel ene maratonke, čist tenk pod plec, sem jih dal na noge in sem z njim pretekl 8000 km z enim uporom. Skoraj spadl sem na noh. Ahilove tetive sem uskosil debeljenje, nobenih težav. Nobenih težav več s hrbtom, z bolečinami v hrbtu. In to je vsa logika. V knjih z raziskavami dokazujem, zapomnite se, če znate teč na prste, kupite copat z tenkimi podplati, ki vam omogoča tek na prste, ker je prst oziroma stopalo absolutno najboljši amortizer. Vsi ti moderni copati je strel v prazno, enostavno je industrija ugotovila, da mora vsak let prinesti nekaj novega in tekači, ki smo ovce, to kupujemo. Za 150 evrov kupaš, en jih pumpajo, en imajo torzion, en imajo na en take blazince, to je najslabša obutev, ki lahko da ste na novo. Noter natančno opisujem z raziskavami, da je to res. Probajte, kdor ima pa prekomerno težo, a pa zaradi določenih zadev ne more teči na prstene, ima pa še vune debele copate. In zapomnite, vsa industrija bo šla v nekaj letih v to, da bo začela propagirati spet tiste copate, ki so ta prave, ker raziskave, ki jih ima od vsi proizvajalci imajo raziskave, ki točno jo, da zavajajo svetovno javnost. Ampak zdaj že zadeva nekako šla v tist bosonogi tek, zdaj so že tiste minimalistične copate in v nekaj letih bojo začel prodajati pa propagirati copate z tenkimi podplati, cena pa še skozi 150 evrov. Zdaj oni prodajajo samo zato, da jih prodajo, da se razumemo. Un Kitajci mu pa naredi za 3 evrov. No. V izogib poškodbam vam priporočam. Jaz sem to naredil in sem po 15 letih sem s normalnim copatem Laufus, nisem otežal, potem sem skozi težave, zdaj pa spet nimam čist načeč. No. In je preizkušeno absolutno, tudi z večimi sem govoril, pa določene raziskave sem vam potegnil. Še kakšno vprašanje? Tamle, dol. Ja, za enkrat je v slovenščini, ne, ja, mislim, da jo moramo dati v angleščini. Glede na to, kakšen je odziv na knjigo, bomo samo zelo moramo najprej tlele, tole skozi dati, pa bomo pa verjeten šli v prevod saj za angleščino. Še kaj? Prej, ko ste govorila, ko je tekač umrl, ne? A se vam je recimo takole, ko ste bili na teh tekih, kdaj res kakšen zdel tok nor, da je s tako poškodbo laufu, mislim, da se je tudi vam vprašal nad glavo naredil? Ma ne, a viš kaj, tekači so kljub temu pameten, da je takrat, viš kaj, to ni alpinizem. Tekač, ki vidi, da nam more več odstop. Je pa to tako. Moram pa povedati, vsi te teki preko Amerike pa tega absolutno se vsi odstopi naredil v prvom tednu 10 dni. Ker tisti, ki so slab pripravljeni, pa ne vem, falejo prvo puti, enostavno dobijo take poškodbe, da morajo odstopiti. Ko pa daš tisto, ko vam rekel, inkubacijsko dobo skozi 80 dni, pa odstopov praktično ni več, a pa zelo, zelo redki. Drugač pa ja, kakrat vidiš, da ne moreš, drugač pa vsi odstopi, ki sem jih jaz doživil osebno, pa tudi, ki sem jih v drugem gledu, so bili vsi psihičke narave, ne zaradi poškodbe. Več ali manj, edina stvar, zaradi katere moraš na teku odstopiti, je dehidracija. To je edina stvar, iz katere ni rešitve. Če tam narediš napako, tam pa res ni več. Enkrat začneš tiča v rok držati za vsake 5 minut, za 3 kapljice, veš, da je konc dirke. Vse drugo pa več ali manj izhaja iz glave. Ne. Jaz sem velikrat v začetku tudi kakšno dirko odstopil. Ampak sem, če za novo razmišljal, sem rekel, zakaj sem odstopil, sam zaradi tega, ker sem sam sebi se začel smil. Pa mi je bilo kuj žal. Ampak največji problem je v tem, ko sem šel na naslednjo dirko, sem bil še v večji dilemi, ker sem se bal, da sem nal še enkrat to zgodil. Ne. In zato odstopa se morate pot k ne vem koga. Res, odstopa se ne.
enostavno, zelo težko na takih tekih, ki jih verjetno vi delate, stakneš tako poškodo, da bi mogo odstopati. V bistvu se sam sebi začneš smiliti. Vse tudi, če življi ljubiš, kaj pa je tudi tako. Kolikrat smo ga že imeli, pa kaj tako. Da pa res eno tako poškodbo staknil, da ne bi mogel naprejeti, jo pa skor ni no razen, če ajde, nekam narobi stopaš, da je kaj tako ne delegacijo, pa vse to iz glava ne zgleda. Ko si ravno omenil Žulje, prebrati je, da si vsako letno ne zgubljal nohte na nogah. Prav zaradi Žulje v Krvavi, ki so si naredili na koncu. Ja, pod nohtam ne, to je najbolj taka stvar. Čeprav smo copate rezali spred, enostavno na teh dolgih tekih dobiš pod nohti tist, ali neke vrste žul, tist preboleš, pa pa čez en teden tiste nohte moraš dol dajeti. In to sem jaz vsak vsaj enkrat to naredil na vseh prstih na noge. Ampak to je del tega, enostavno se ne da. Ne, to moraš probati, ne gre. Preverjeno, nisem se zlagal. Še kakšno vprašanje? No, okay, če nobeno več, potem najlepša hvala za vaš čas, vaše vprašanja. Verjam, da Dušan bo še kaj lahko ena na ena povedal, če bo koga zanimal. Zdaj, če kdo hoče knjigo, jo lahko dobi za 20 evrov. No. Tam ne so. Za vse, kar ste pa ustrajali do konca, je pa tamle zunaj eno pivo, ki ga je prispeval Rokonjač, temna ali svetla, zdrava je pijača, ki se jo poskusiti splača. Zdaj pa, da boste lahko tole spil, upam, da bo za vse dosto, moramo pa še prebrati njihov slogan. Pravijo, ko piješ pir, je v hlačah mir, pri pivu Rokonjač je pa čist drgač. Ko ga piješ, je najbolje, da ga piješ že brez hlač. Tako da, to je to, boste zvečer povedali, vi ali pa vaši spremljavci, partneri, tako da, nimam drugega reči, hvala in na zdravje.